Gremo Maribor! Prva tekma tretjega kroga kvalifikacij za Ligo Evropa ni šla po naših načrtih. Tekmo smo sicer super odprli, imeli v prvem polčasu pobudo in tudi lepe priložnosti, na koncu pa poraz z 2:0. Seveda je pred nami še povratna tekma in če za koga, potem za naše pubece velja, da nikoli ni predaje. Tu pa so najzanimivejši trenutki tega obračuna.
Mislim, po zelo dobrem prvem polčasu, da smo enostavno i po dobljenem zadetku prehitro, bi rekao, začeli delati tisto, kar nismo bili izmenjeni u določenih trenutak. Prepočasno reagiralo u dueljih i normalno dovolili nasprotniku da je drugi zadeo, tako da slaba popotnica, ampak vseeno, ja mislim da u revanšu vseeno se bomo potrudili i probali zanačiti tekmu. Pričakovali smo neko boljšo tekmo, ampak jednostavno ta drugi polčas je bil preslab. Nekako preveč napak v obrambi, pa v napadu premalo gibljivi, se pravi, nekako ni bilo nekih opcij za odigrati. Treba iti na Finsko z več igrivosti neke, pa več koncentracije v obrambi.